Dobar dan, lepo pozdravljeni, hvala lepa, ker ste prišli. Prepričan sem, da smo Slovenci delovni, pošteni in vestni ljudje in da tudi to krizo lahko brez večjih težav premagamo, samo če strnemo naša vrsta. Razumem strahove ljudi, razumem, da smo vsi skupaj po vseh teh mesecih naveličani nošenja mask, da smo naveličani vseh teh ukrepov, da nas vse te stvari jezijo, da je negotova prihodnost, razumem stisko ljudi. Razumem tudi negotovost podjetnikov zaradi ukrepov, ki se napovedujejo in ki so že sprejeti, je poslovna pot marsikaterega podjetnika negotova, nestabilna. Zato je njihova skrb, strah vsekakor upravičen. In prav zaradi vsega tega, zaradi vseh strahov, pomislekov, težav, ki se pojavljajo v družbi, sem prepričan, da danes ni čas za politično eksperimentiranje, ampak da je čas za strnitev političnih vrst. Da je čas za to, da vsi, ki delujemo v politiki, po svojih najboljših močeh pomagamo tej državi, da premagamo virus in da se izkopljemo iz te krize. Vsak ima svojo odgovornost, tisti, ki smo v vladi nekoliko večji, imajo pa svojo odgovornost tudi vsi tisti, ki so v opoziciji. Razumem tudi opozicijo, sam sem bil dolga leta v opoziciji, verjamem, da si želijo priti na oblast, prepričan sem, da bo imeli v prihodnosti še čas, ampak danes ni trenutek ne za rušenje vlade, ne za ustvarjanje neke nove nestabilne vlade, ampak je predvsem čas, da se sedemo za isto mizo, se začnemo pogovarjati, gradimo na dialogu in ugotovimo, kaj lahko skupaj naredimo za to, da premagamo ta virus. Zagotovo v vseh teh 7 mesecih, odkar smo prevzeli dolžnosti, zagotovo smo v teh 7 mesecih storili tudi kakšno napako. Zagotovo tudi naša komunikacija ni bila optimalna. Verjemite pa mi, da smo se po svojih najboljših močeh trudili za to, da bi ljudi obvarovali virusa in da bi državo rešili pred krizo. Če stvari postavimo seveda v neke objektivne kazalnike, v objektivna merila, vsekakor je opozicija ostra, jaz mislim, da v tem trenutku tudi preveč nervozna to, kar se je dogajalo včeraj v parlamentu, vsekakor ni spodbuden znak, da se ta nervoza in nezadovoljstvo prenaša tudi v parlament. Na nek način so poslanci in smo tudi ministri in vlada poklicani k temu, da bi stvari pomirjali in jih ne dodatno zaostrovali. Ampak če postavimo vse stvari v neke objektivne kriterije, potem lahko rečem, da nam ne gre slabo in da smo primerjalno z drugimi državami še vedno na dobri poti. Ali bo to tako ostalo tudi v prihodnosti, bo pa seveda odvisno od naših prihodnih ravnanj. Kako to utemeljujem? Jaz mislim, da tukaj lahko izpostavim 2 kazalnika, ki pravita, da zaenkrat se s to krizo soočamo relativno dobro. Eno je dostop do finančnih trgov, vse 3 ključne bonitetne agencije Sloveniji dajo spodbudne ocene, stabilne ocene, kar nam omogoča relativno lahek dostop do finančnih trgov in tudi do potrebnih sredstev. Kot ste lahko v preteklih dneh videli, se država brez večjih težav tudi zadolži za potrebna sredstva. Skratka, imamo možnost dostopa do finančnih trgov in do sredstev, ki jih potrebujemo pri soočanju s to krizo. To je, se mi zdi, en pomemben dejavnik, ki kaže na to, kako drugi gledajo na nas in nam daje neko samozavest in mirnost za prihodne mesece. Drug pomemben kazalnik je pa število umrlih ljudi zaradi COVID-a na 1 milijon prebivalcev. Na tej točki smo še vedno eni izmed najboljših v Evropi in to je tisto najpomembnejše, da kljub vsemu naši ukrepi in naš sistem še vedno bistveno prispeva k temu, da po nepotrebnem ljudje vendarle ne umirjajo. Moram reči, da smo kot država danes bolje pripravljeni na epidemijo, kot smo bili marca letošnjega leta.
Ne nazadnje imamo prenovljen državni načrt, civilna zaščita je pripravljena na morebitno razglasitev nove epidemije. Tudi zdravstvo je bolje organizirano, čeprav se zdi to neverjetno, ampak izpostavil bi dve zadevi. Spomnite se, koliko brisov smo lahko naredili nekje marca, aprila. 1500 je bil velik uspeh, danes so te številke mnogo večje, kar na nek način kaže, da se vse stvari tudi na področju zdravstva bolje organizirale. Tudi v tem paketu PKP 5 se izpostavlja neka zelo pozitivna novost in sicer, da bomo v tej državi uporabili vse resurse, ki jih imamo na področju zdravstva za odpravo čakalnih vrst. Zdi se mi pomembno za državljane, da imajo dostopno zdravstvo, da do zdravljenja pridejo čim prej in ne glede na to, pri kom, kako je ta zdravnik organiziran. Prepričan sem, da je to en premik naprej in da sledimo tistemu cilju, da je za državljane ključno, da pridejo do dostopnega zdravstva, da dostopno zdravstvo je ključna vrednota, ki jo moramo zasledovati. Želim si, da se medsebojno poslušamo, želim si dialoga z opozicijo, če ima opozicija težavo z določenimi strankami te vladne koalicije, smo mi pripravljeni prevzeti mediatorsko vlogo, mi smo željni dialoga, rekel sem, da ne trdim, da smo vse delali brez napak, želim si, da se pogovorimo in dogovorimo, kako bi lahko ta naš pristop kot država še izboljšali v tem drugem valu korona krize. Vsekakor pa moramo ohraniti optimizem, moramo v prihodnost zreti optimistično, jaz verjamem, da nam bo skupnimi močmi tudi uspelo. Torej v luči oblikovni, ki ste že nakazali, sicer v luči oblikovanja koalicije KUL, če tako lahko rečemo, v luči prihajajočega kongresa, volilnega kongresa stranke Desus konec novembra, kjer naj bi se pač na velika vrata vendarle vrnil tudi Karel Erjavec. Me seveda tudi že gospod Jurša je v tem tednu nekako namigoval na neke vrsto rekonstrukcijo vlade, če da bo novi predsednik Desusa vendarle moral biti tudi v vladi. Me zanima, tudi pred časom ste vi kot stranka nekako omenjali možnost, da boste zahtevali več glede na trenutno razmerje znotraj koalicije. Kaj lahko pričakujemo po 28. novembru? Boste tudi v Novi Sloveniji kakorkoli zahtevali delež več? Mi se za deleži v vladi trenutno ne ukvarjamo, za nas je ključno v tem trenutku ta korona kriza. Želimo odgovorno in aktivno delati za to, da se spremejo vsi potrebni ukrepi, da bomo to obdobje čim bolj neboleče in čim bolj mirno prebrodili. Kar se pa tiče rekonstrukcije vlade, pa če se bo zgodila, bo morala biti tako in tako usklajena in v tej vladi ne gre nič naprej, ker ni usklajeno in dogovoreno. Tako da, kar se tega tiče, sem miren. Vaša tri ministrska mesta niso vprašljiva? Da bi jaz svedal ne. Nihče v vladi ni kakorkoli problematiziral delo treh ministrov Nove Slovenije. Prepričan sem, da delamo dobro, da imamo rezultate in da tukaj bi bile kakršnekoli menjave nepotrebne. Kako pa ocenjujete možno vrnitev Karla Erjavca v slovensko politiko na najvišji ravni? To je stvar naše koalicijske partnerice Desus. Če se bodo člani Desusa tako odločili, tako bo. Pravite, da nič ne gre, kar je usklajeno naprej, kaj pa urad za demografijo. Desus je bil tukaj kar razburjen po tisti sobotni popoldanski dopisni seji vlade, ko ste določili, da bo urad za demografijo vodil direktor na ministrstvo. Je bilo to stvar usklajeno? Sedel sem na koalicijskem sestanku, kjer je bil prisoten tudi poslovodeči Desusa, ker se je strinjal s tem, da v tej prvi fazi je najbolj, da urad začne z direktorjem. Pa potem tudi vi pričakujete, da boste po izvolitvi novega predsednika Desusa to vprašanje znova odprli? V tej koaliciji se vedno in konstantno pogovarjamo, tako da nobena tema ni tabu tema. Kar se pa tiče mogoče vašega odnosa s Karlom Erjavcem, če se on res vrne v no, da v času prejšnje vlade, ko ste vi še bili v opoziciji, je bil to nekako, kako ne rečem, zelo dinamičen odnos. Imamo volilni sistem, ker smo obsojeni drug na drugega, ne Nova Slovenija, ne Desus sam ne more sestaviti to vladno koalicijo, tako da v politiki ni prostora za zamere in jaz bom v kakršnikoli obliki
tvorno in profesionalno sodeloval naprej. Kazenska ovadba proti vam oziroma tožilstvo naj bi po poročanju 24 ur vendar vložilo obtožni predlog tudi proti vam in gospodu Mahniču glede vodenja KNOVS-a v preteklem mandatu. Kako komentirate, ste seznanjeni s tem? Prebral sem iz medijev, prebral sem tudi vse mogoče druge stvari, kako naj se to ne bi vložilo. Mislim pa, da je ta moj primer najbolj jasno kaže na to, kako je Damir Črnčec zlorabil represivne aparate te države za boj proti takratni opoziciji. Da me obtožujejo nekih stvari zaradi tega, ker sem podpisal odredbo, da gresta v nadzor dva koalicijska in dva opozicijska poslanca, je relativno smešno in da me obtožujejo zdaj o tajnih podatkov zaradi tega, ker ga je sprejela komisija in ker je to poročilo ugotovilo, da je Slovenija šla v arbitražo za dobrimi nameni in da ni imela nobenih skritih namenov, je enostavno pač smešno, da sem za te stvari bil kakorkoli obtožen. Je pa potrebno stvari postaviti v kontekst, to je bil čas, ko smo na KNOVS-u pregledovali zaposlitev znanke Marjana Šarca. Zdaj, po sestopu Črnčeca z oblasti se je izkazalo, da vse tisto, kar smo trdili takrat na KNOVS-u, je do zadnje pike res. In to je bila edina oblika boja proti takratni nadzorni komisiji, da so nas ovajali. Jaz verjamem v pravno državo in da se bodo v nadaljevanju vsi postopki izkazali, da so enostavno smešni. In v tistem trenutku bom tudi ustrezno ukrepil zoper Damirja Črnčeca. Lahko gremo še na vaš ministerski resor? Lahko. Kakšno stanje v tem trenutku v zvezi z koronavirusom? Kako je vojska pripravljena? Kako se je prilagodila? Kako so razširjene okužbe v slovenski vojski? V tem trenutku imamo na ministrstvu za obrambo nekaj več kot 30 okuženih. Imamo natančno predpisan postopkovnik, kako v vojski in tudi v upravnem delu ravnamo v primeru pojava okužbe. Jaz mislim, da smo vse izbruhe ustrezno in zelo hitro zamejili, prav tako pa se je vojska naučila živeti in delovati s tem koronavirusom. Morda, kar se tiče morebitnega nadaljnega sodelovanja vojske v tem koronavirusu, torej postavljena je neka vojašnica vole 2, rekli ste prejšnji teden, da je to zadnja možnost, ampak zdaj glede na številke, a se že bliža, so kakršnikoli pogovori na to temo, da bi se to dejansko dalo v uporabo? Stvar je pripravljena in pogovori so vedno bili, ko bi zmanjkalo ustreznih postelj in kapacitet je na razpolago role 2, role 2 stoji in bo pripravljena, če se bo za to izkazala potreba. Je pa bilo znotraj zdravstva doseženo soglasje, da poskušamo v tej fazi vse narediti, da v okviru obstoječih kapacitet, ki jih ima zdravstvo, rešujemo te probleme. Zdaj vidite, da se dodatno dela na Topolščici, ker bi po nekaterih ocenah zagotovili še dodatnih 100 postelj. Tako da jaz si močno želim, da role 2 ne bi bilo potrebno uporabljati, ampak če se bo stvari tako zaustrile, je seveda ta premična vojaška bolnišnica na razpolago in bo služila svojemu namenu. Morda že kar se tiče 37. člena, minister Hojs nekako pravi, da bo vendarle še probal, ampak možnosti za to se zdijo majhne. Kakšno je možno nadaljnje sodelovanje vojske pri obvladovanju razmer na meji? V preteklih mesecih sta vojska in policija usklajevala poseben dogovor sodelovanja, kjer smo natančno pregledali pravno podlago, kaj vse vojska lahko počne v okviru 37. člena. V prihodnjih dneh, tednu, bosta načelnik generalštaba in pa direktor policije tudi podpisala ta novi dogovor in praktično lahko pričakujete še bolj intenzivno delo slovenske vojske na naši južni meji. Ampak to v okviru veljavne oziroma... V okviru veljavne zakonodaje oziroma v okviru 37. člena. Po domače povedano gre za to, da bodo mogoče samostojne patrulje slovenske vojske, da bodo vojaki pod poveljstvom vojaških poveljnikov, da bodo delovali na svoj način. Seveda pa, ker ni
aktiviran 37a člen, ne bodo morali pridržati teh migrantov, ampak bodo o nekem stiku, o nekem incidentu nemudoma obvestili mobilno enoto policije, ki bo potem takoj reagirala in tudi izpeljala vse te pristopke. Skratka, pričakujte, da bomo v prihodnosti krepili našo prisotnost na južni meji. Lahko mogoče ocenite za kolikšno povečanje prisotnosti vojakov? Številka vojakov je znana in seveda smo pripravili poseben semafor angažiranja sil. Ta bo seveda odvisna od situacije na meji. Če se bodo ilegalne migracije krepile, potem se bo prisotnost vojske tudi večala. Seveda je pa potrebno povedati, da ta stvar ni neskončna, ker pomeni, da večje število vojakov, kot jih angažiramo na meji, za krajše časovno obdobje jih lahko. Se pravi, do 200 vojakov nekje lahko deluje na meji 365 dni, če bi pa to pomnožili krat 10, da bi jih 2000 vojakov delovali na meji, je pa to seveda precej krajše obdobje. Morda samo še nazaj, kar se tiče koronavirusa, niste odgovorili na vprašanje, ali ste se odločili mogoče za ukrepe dela od doma ali pa čakanje na delo v Slovenski vojski oziroma kakšne aktivnosti pravzaprav v tem trenutku lahko potekajo? Kar se tiče upravnega dela, intenzivno spodbujamo delo od doma, tudi sprejeli smo poseben pravilnik, kako to zadevo pravno uredimo, zagotavljamo posebne delovne postaje, posebne kriptirne povezave, skratka, kar se tega tiče, delamo vse, da bi čim več ljudi poslali na delo od doma. Seveda so pa tudi nekateri, kjer smo jih jasno opredelili, kdo pa ne more delati od doma. So pa nekatere pozicije, kjer pa ni mogoče delati od doma. Okay, samo še to, kdaj pa vi pričakujete pravzaprav številke, ker bodo danes, jutri, ponedeljek recimo dosegli tiste številke za razglasitev epidemije, kdaj vi pričakujete, da se bo to zgodilo? In rekli ste, da je torej civilna zaščita pripravljena, kako ali bo njena vloga, glede na to, da se je spremenil, torej državni načrt kakorkoli drugačna, kaj bo zdaj neke prve prioritete? Številke, ko se razglasi epidemije, so bile objavljene tudi v tem vladnem načrtu in jih poznate. Na vladi smo se pogovarjali tako, da bomo o tem tudi sledili, kar pomeni, da ko bodo številke dosežene, se bo razglasila epidemija, ampak seveda, ko bodo številke tudi padle, se lahko to epidemijo prekliče, da bo tukaj nek dinamičen proces. Glede na ukrepe, ki pa jih zdaj uvaja vlada, je pa seveda odvisno, kako jih bomo vsi skupaj spoštovali in stroka pravi, da na nek način se potem stvar v 14 dneh pokaže, da so odzivi po 14 dneh. Torej, to, kar delamo danes, se bo pokazalo šele čez 14 dni. In v tem smislu sem je že naročil upravi zaščito in reševanje, da preverijo vse postopke, zlasti pa pripravljenost civilne zaščite na morebitno razglasitev epidemije, ker potem dobi posebno vlogo in vsekakor so mi poročali, da so na stvari pripravljeni. Poleg tega je tudi inšpektorat, ki je v okviru našega ministrstva preverjal te potem podrobnejše, natančnejše izvedbene načrte po posameznih ministrstvih na občinah, na regijskih izpostavah, tako da sem prepričan, da smo, kar se tega tiče, pripravljeni. Bistvena novost ali pa bistveno drugačna zgodba, če se enkrat razglasi epidemija, je ta, da seveda potem bo zelo velika vloga civilne zaščite ponovno pri razdeljevanju ali pa delitvi zaščitne opreme. To je tista bistvena poanta, ki je najbolj vidna od trenutne situacije, ko epidemija še ni razglašena. Še vprašanje novinarke Špela Bezje. Sprašujejo PKP 5, ki omogoča zasebnim zdravstvenim zavodom, da se bodo lahko prijavili na nacionalni razpis za izboljševanje dostopnosti do zdravstvenih storitev. Kako komentirate očitke opozicije, da bo to vodilo v privatizacijo zdravstva in kakšne bodo morebitne varovalke za zasebnike pri dostopanju do javnih sredstev? Tukaj je neka konkretna točka, kjer bi pričakoval več razumevanja strani opozicije in manj politiziranja. Jasno je, da pretekli ukrepi, ko se je vse stavilo samo na javno zdravstvo, niso dali rezultatov, čakalne vrste se niso zmanjšale in že uporabim Einsteinov izraz, je nesmiselno delati iste stvari in pričakovati drugačne rezultate.
Zato je logično in po moji oceni tudi zdravo razumsko, da Slovenija uporabi prav vse zdravstvene kapacitete, ki so na razpolago za odpravo čakalnih vrst. Za državljana, za vse nas je pomembno, da, do zdravnika pridemo čim prej, takrat, ko ga potrebujemo in nam je relativno vseeno, ali je to organiziran v javnem sistemu, ali je koncesionar, ali je privatnik. Bistveno je, da pa to storitev plača država oziroma zdravstvena blagajna in tak sistem je narejen. Skratka, očitki o privatizaciji so neutemeljeni, ljudje razumejo privatizacijo kot način, da bo potrebno pa zdaj plačevati iz svojega žepa, ampak rešitve, ki so v PKP 5, grejo v smeri, da se bo plačevalo iz državnega žepa za storitve, ki bodo storene oziroma upravljane pri katerem koli zdravstvenem ponudniku. Hvala lepa, ostanite zdravi, predvsem pa pazite na sebe. Srečno.